Korinov etapni uspeh sta zasenčila boj za končno zmago in predvsem ta kolesar, Jani Brajkovič. Osredotočen že na ogrevanju, številni navijači ga niso motili, ampak so mu dali zalet že na startu. Naslednjih 18 kilometrov pa je bilo zelo dolgih. Kar predolgih saj v nogah ni čutil prave moči. A ni popuščal in v cilju je postavil šesti čas. Se počutil kar dober, ampak na koncu se je izkazalo, da včasih občutki varajo in je šlo res na tesno. Predvsem zato, ker je vodilni Pocovivo odpeljal življenjski kronometer. Boril se je za vsako sekundo. Gledalci so njegov prihod pričakali v tišini, za Brajkovičem je zaostal, a zgolj za 10 sekund. Quando mi hanno detto che ero veramente vicino, ho provato a spingere fino all'ultimo. Un po' di rammarico c'è per perdere una corsa per pochi secondi, però si sapeva che Janes era più forte al cronometro e in effetti l'ha dimostrato. Na srečo se je tako isteklo, da sem zmagal dirko. Priložnost je bila, jaz sem jo izkoristil in super. Brajkovič je po Juretu Golčeju leta 2008 prvi Slovenec zmago na domači dirki.